me prinaša osebno zadovoljstvo. Pač, srečen sem, ko špilam. Če ne špilam, mi je bad. Kaj pa je inspiriralo, pa ne bi znal povedati. Vse, kar te obdaja, pa te inspirira. So različne glasbene skupine in različni ljudje in pa so tudi različne ambicije. Sam naše ambicije so delati dobro, kakovostno, močno, energetično, poskočno, zabavno, noro glasbo. Mi špilamo to, kar nam pač paše, kar v čem uživamo, no. Tako zgradimo to glasbo, vsak za sebe not, ne, pač na svoj način. In našli smo neko pot, kako se povezati, ne, kako delati skupaj. Je pa prav, da si samo kritičen. Ja. Da znaš biti samo kritičen, da znaš sprejeti kritiko tudi tistih, ko to radi počnejo. Ne da se s tem preveč obremenjuješ, ampak da pač, da če je nek minus, da ga pol obrneš na plus, ne, ker minus pa minus, ne, da ta plus. Da je pač koncert, da se pol lahko na koncertu predstaviš v en drug svet, ker deliš pač to, kar si zgradil, deliš s svojimi oziroma z ljudmi, ki pridejo na koncert. Pač čim več igrali, pa zmeri bolj uživali pri tem, ker se imamo fajn, ker nam dogaja, ker radi počnemo, kar delamo. Jaz bi vse to rad kobeno, sam da bi imel še pol nove čevle, ko imam tako.